Črnomaljska območna izpostava Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti je konec minulega tedna v Semiškem kulturnem centru pripravila regijski tematski koncert tamburašev, ki se ga je udeležilo 9 tamburaških orkestrov in skupin. Veseli smo, da imajo posamezna društva kar po 2 skupini, se pravi tisto mlajšo, ki šele začenja, in tisto večjo, starejšo, ki je nekako paradni konj društva, tako recimo društvo je Viniško in Metliško, Carmen Court, tako da to je vsekakor za pozdraviti. Potem so tu tudi tradicionalne skupine, kot je Metliška folklorna skupina Ivan Navrat in njihovi tamburaši, pa Črnomaljska glasbena šola. Potem sta dva večja orkestra iz Posavja, kjer je tudi tamburaštvo kar močno in nekako sodijo v našo regijo. In danes čisto slučajno po nekem naključju imamo še goste iz Dola pri Ljubljani. Tokratno regijsko srečanje sicer ni imelo tekmovalnega značaja, pa vendar sta strokovna spremljevalca Damir Zajec in Mitja Dragolič budno spremljala nastope vseh skupin in orkestrov ter izbrala najboljše, ki se bodo maja udeležili državnega srečanja. Javni sklad za kulturne dejavnosti namreč vsako drugo leto pripravlja regijske tematske koncerte, letos bodo 4, v Ljutomeru, Ptuju, Ajdovščini in v Beli krajini. Iz vseh teh regijskih srečanj se zbere nekaj najboljših in potem na državnem srečanju, mislim, da enkrat začetek maja, se bojo predstavili v revijskem programu. To pomeni, to ne bo več tekmovalnega značaja, ampak bo ena taka sproščena revijska predstavitev svojega dela, torej istega programa, ki bo prikazan tudi na teh regijskih srečanjih. Ker gre za tematska srečanja, so si vsi tamburaški orkestri in skupine izbrali temo svojega programa. Torej nekaj inovativnega, da bi skozi tako temo, skozi opis te teme prezentirali tamburaške skladbe, torej skladbo tamburaških zavedbi. Tukaj najdemo potem različne žanre, od ljudske glasbe do preko filmske, popularne, pa tudi do klasike. V zadnjih 20 letih se je število tamburaških zasedb v Sloveniji povečalo, vendar rahlo niha iz leta v leto. Razveseljivo pa je, da narašča kakovost skupin in orkestrov. Kvaliteta zelo narašča, tako da določeni tamburaški orkestri se lahko merijo z najboljšimi tamburaškimi orkestri na področju bivše skupne države in so zelo kakovostni. Mednje zagotovo sodi belokranjski tamburaški orkester Dobreč, ki pa se ni udeležil tokratnega regijskega srečanja. Sicer pa v Beli krajini deluje veliko tamburaških zasedb. Veliko jih je tudi na štajerskem koncu, ampak Bela krajina ima neko konstanto, tukaj se tamburica zelo prijela in je veliko dobrih skupin, ki kar delajo. Kar je bilo vidno tudi na tokratnem regijskem tematskem koncertu.